V bistvu sem glave pobral stran, ne. Tukaj se vidijo v bistvu, kakšni so cilindri. Jaz mislim, da ni ene velike obrabe, vendar smo se odločili, da bomo vse zamenjali bate komplet z obročki, ker smo pač nabavili vse skupaj zelo kvaliteten material, nemškega proizvajalca Kolbenschmidt. Ni palijo kako treba. Karkoli z novim materialom, tako da smo se za zamenjavo. Potrebno je odstraniti tudi ločevino, na kateri je pritrjen zračni filter. V bistvu pritrjen je več ali manj z M8 dijaki na 13 ključ. Oma je velika. Da, struju. Odstraniti je potrebno uteži prednjega dela traktorja. To se v bistvu nahaja v posebnem odlitku. V bistvu so pošraufani od spodnje strani. Kako si ovo očistio, a? Madonna, kako si čisti ovo? 40 godina je ovako. Šta si primio? Da me gledaš da se smijem ja. Ova. Već je iskaljilo, pogledaj. Šta se ovdje sadio? Kukuruz? Da, kukuruz. No, v bistvu z leti se nabere v tem prostoru ogromno enih zadev, med drugim zemlja, listje, vejce, boga je svača. O, zemlju si kod mene uzeo! Da! Ej! Ja sam ti još platio! Kad ja to znao! To je nek nosilec prednje preme, no v bistvu to, ta nosilec, kjer se nahaja uteži, je treba temeljito očistiti, da sploh najdemo vijake, s katerim je pritrjen na motor. Vetera. Daj mi jednu kutiju. No, tukaj sem se lotil demontaže tega oljne posode oziroma karterja po domače. V bistvu vse vijake lahko odšraufate, vendar dokler ne boste odšraufali nosilca prednjih koles oziroma prednje preme, ne boste odstranili karterja. Zakaj? Boste videli v nadaljevanju postopka. Zadnji del karterja je pritrjen z Ingus vijaki, ki jih je potrebno res temeljito očistiti noter v luknjici, ker veste, da se Ingus zelo hitro zavrti. Prvič so zelo močno zategnjeni, drugič je pa seveda vse javše okoli. Je treba zelo temeljito to očistiti, v bistvu da jih lahko.
Da, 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 da. Vse vijake okoli in okoli sem očrafal, vendar Kolesa. karterja nisem mogel spojiti v stran. Tu nagajata samo dva vijaka, ki sta pritrjena v bistvu na nosilcu prednje preme. In potem gre karter res težavo. Aha, dobro, onda je dosta. No, na tak način smo v bistvu odpeljali sprednji del traktorja stran. V bistvu smo pustili premo kar gor in kolesa in v bistvu brez vsakega težjega napora smo odpeljali. Ajde, zavijaj, zavijaj. Drži ga, drži ga. Imaš, ajde dole. No, tukaj sem odšravfal oljnico. No in sedaj bom odstranil prvi pad komplet s cilindrom in potem še drugi in tretji. To je to. No, to je v bistvu oljnični ležaj. V bistvu se vidi, da je traktor glede na to, da poganja več ali manj mulčer, kar pomeni kar veliko obremenitev za ta traktor. V bistvu ni videti, da bi bilo preveč iztrošeno vse skupaj. Čeprav sem vse skupaj opravil prej z visokotlačnim čistilnikom, se tukaj vidi, da je še zmeraj ena plat zemlje gor. V bistvu sem zelo opazil, kako bom to očistil, da mi ni padlo kaj noter. Ta vijak ima levi navoj, tako da ne ga zavščokrat, če boste se česa takega lotili, ampak ga odšravfajte v desno, to se pravi v smeri urinega kazalca.
Za traktore ne previše. Ajde, ja više automobile radim. Pa evo, kako da znaš. Ovako staviš i pritisneš na gumb. Šta ćeš znati? Ništa. I sad šraufaš. To ti nije nikako znanje. Tukaj v tem delu odstranjujem kompresor. In pa seveda turbinski del, v bistvu turbina za hlajenje motorja. Potem sem se lotil demontaže prednjega dela motorja, v bistvu bloka, pod katerim so vsi te zobniki, pa ne zaradi tega, da bi zamenjal semenik, ampak v bistvu zaradi tega, ker se pod tem blokom taja oljna črpalka, ker smo se tudi odločili, da jo bomo zamenjali. Tako da sem odstranil ta blok. Šta ti treba? Treba neko. No, to je pa oljna črpalka. V bistvu oljno črpalko je brez problema odstraniti, od spodaj ima en velik vijak, mislim, da je 30 na 30 ključ. To je v bistvu prtarjanje v bistvu cev z sitom, kjer črpalka
zajema olje. Potem pa mislim, da sta še dva M10 vijaka in en Nimbus M10, v bistvu to bi treba očraufati. In potem se sam sname celo očrapali. Da. Jaz sem. Festa. Stai. Ja, se ne može da padne ven. Če pa šole, zašto je treba da ima filtra? Da se stavi gore, neka plača kolje uzo. Hvala za ogled, več pa v naslednjem delu. Radi.